Na črno, na črno delamo, na črno, na črno, na črno delamo. 22. marca ob 8. uri ti se v dnevno sobo sam prfur, jaz si papi na rdeči listi, požerjavci dol po pisti, mal bo črka, mal bo rosta, ko so velo dom pa naju hosta. Na črno, na črno, na črno delamo, na črno delamo. Femiči, barara, si bi bli, barara, femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Lahko rečeš, kar češ, jaz sem Anja, jaz sem Petra, kar češ, pa pa že nadaljevala. Ne, ne, dobrodošli, jaz sem Anja, to sta pa, pač dva femiča. Tako, in ta tretja je zraven, živjo, dobrodošli v dalji oddaji Femiči. In dejte subscribe-ati, like-ati, share-ati, lahko sponsorirati, lahko pa kupite tudi majce na femiti.si na femrca, ne? Tako je. Anja, a bi imela tako majce? Ja, bi imela tako majce, zato vsem, zakaj papič nima, nima jo dost nare, da bi majce si to vajo. Ne, dobro ti je dal, jaz imam papice za vsak, vedno ko mama, ne, ja. Se preobleče, jaz pa dam sam druge srajice gor, ne, aha, zato da ponujam. Tale, že dva meseca hodi v tej majici. Ja, mislim. Okay, se mi je zdel, da to ni zaradi korone, ta pleksi steklo, ne, da je zaradi smrada, zaradi ki smrada, prihaja. Zaradi smrada, ne bi pomagal, če bi konkretno smrdil. A veš, če, čas, če se resno umiješ, pa da delaš nekaj cel dan, pa da, si prišmicen. Ja, ne, sem da nekaj res delaš, ko ono, ki se povohaš, ki se... To pa res bazdi na pol. No, a veš, Anja, o tem? Ja, ful, vem, ja. Fakt, ne bi tako živčne. No, čakaj, prvo vprašanje, da gremo. A boš ti? Dej ti, prosim. Okay. No, Anja. A ja, Žan. Veš, kdaj, ko se nestuširaš cel teden in povohiš in rečeš wow? Ne. Ok, druga, dej ti. Drugo vprašanje. Kaži, misl, midva, kdaj bomo spet šla žurat? Ja, ko bojo odprl, ne? To je vse, kar boš rekla. Ja, mislim, da je namreč, to, ne vem, se ve, ne, da, pač, da, si, ja, da, se, ti, da si ti kriv za mojo medijsko izstrelitev, ne? Ja, jaz sem kriv. On me je naredil. It's me, Mr. Hollywood. No, se nisem audiciji, ker... Tako sem navajena, veš, gumbega. Čak, nisem bila, a se ti odprla, ti dava kak gumpa, pa kaj? Ne, ne, da je. Ne, mi dva smo se ga tede, pa najve se šopali, da se ga napijemo. To je bilo, ja, to je bilo, to je mislim, bila fora. Mislim, jaz bil kriv, jaz sem še bil tak, a si ti boš v redu. Ja, žrtve, ja. Vi ste žrtve. Mi da sta bila ove žrtve spletk, ne. Stvar je bila namreč v tem, da jaz delam zjutraj že zelo zgodi, torej pač ob 5. zjutraj sem v službi in bila je neka žurka, ki je bila moja prva, kao tako medijska žurka, ne, vijet, če jaz tebe ne bi srečil tede, pa kdo ga je že žuril? Ja, pa če nam se da vsi, kako ne, se, jaz sem tebe spomnim, pa stare Zupančičeve. Ja, no, z njim na inče sem lih žuril, ampak mislim, pač, mi dva vendela smo na konce, pa še nekdo je bil iz radija, ker smo ga res začeli pač konkretno pit in pač mi nekaj rekla, jaz smrm, jaz imam šiht v petih, a nekaj tajega v šestih, kaj pa jaz tek, dobro, lej. Ura je bila pa dve, ne, in pa znam tako mastača se mi domov, ne, ne, za te dve urci. Ne, če lahko peš, grem 15 minut, le, ne. In pa smo kaj, smo ne, se... Ne, pa smo še še na eno privatko? A ja? Točno. A to smo pozabili, pa smo še s taksijem na radio. Točno, ja. Ja. Na privatke smo šli. Ja. Ljubljanska buržoazija iz privatke ne, s taksijem v službo, ne? Direkt. Ja, no, dobro, ljubljanska, no, ben od naj ni iz Ljubljane. Ja, pa ben od naj ni buržoazija, ja, smo že to pa še druga stvar, ja. Ja, ona ima jelene doma. Ja, sam jelene doma, imamo tudi prepelice doma in vse take stvari, tudi kokoši imamo doma. Ja. Ampak ne jemo tega, no. Kaj pa jajce? Jajce pa jemo. Iste prepelice se vse enkrat nabavajo. Ni ne? Bolj nadležne stvari ja, za pult pire strane. Dobrodošli v oddaji o agronomiji, ne, kjer se dva kmeta pogovarjata. No, ja, ja, že sem pozabil, da smo šli na privatke. Ja, ja, šli in pa smo šli na radio in pa so se mi dva valala, pa enmo v Flamingo to na radio, varala. Se spomniš? Ne. Ja, jaz sem še slika, sem gledanje še jevrglo memori. Jaz sam se spomnim sam tega, da sem vedel, da moram biti tih. Jaz sem govoril sam med pauz, da ti pa ne. Jaz sem v kote, sta spok ne vem, zakaj sem kar bil v uni škatli. Kaj je bilo hecno, no.
Lahko bi se jih ven šel, a ne? Ja. Jaz sem bil noter in stal tak, da me je kamera lovila, pa bil te oške povedal, to pa vem, ja, stari, ki se pijan ne govoriš, ne? Ja, svetlo rada govorim. Pa vse, sejte, vse sem mislil, da sem te pripelil iz enega celonočnega bumsanja. Ja, ja, ne. Jaz sem pa sam šel s taksi zraven, pa spod ne vem, zakaj sem jaz zraven prišel. Super, nisem hodila iti sama. A ja, okej. Okay. Ko sem hodila pač, ja, stvar je bila pač o tem, da, da jaz, meni se delala, jaz sem the best. Dokler nisem nabila prebrati prvega imena v petih, pa sem videla takoj, da ni dobro, da sem prišla. Sam, kjer, mislim, kjera pojava je to, ker če bi, na kjeri kul drugi televiziji, ne? Ja, uredniška politika je ja. To. Ja, ne, samo, mislim, na RTV bi še lahko vodila tako vdaje. Ja, na RTV, ja, se sem neklicala pol z RTV, se če prijem delat. Ti bolj šneseš, kot naše voditeljce. Ja. Ja, no, ja, ne, jaz se zanikam, ne, veš. Kaj? Jaz se zanikam, ne? Pač, ja, ti se zanikaš, je, ne? Ja, jaz mislim, pač poved, kako je, ne? Če bi probala tudi zanikati, bi tudi bilo, jaz se ne, jaz sam... Pa bi šla šla na zdravljanje, tako so rekli, okej, okay, punca vidi, se razume. Ve, koliko je ura, ne? Oh, ja. Samo nismo bila edina tudi tam noter v tistih prostorih, po mojih, ki smo bila na unih žurki, ampak jaz smo bila ja, pa... Ja. Ko se ne mora se ustaviti na enih točkah, je, kaj, jaz mislim, da sem bil tudi takrat prvič na promenadi, ker je že tako to ime promenada, se mi je zdelo. Ja, ja no dobro, ja. Priješ tja, ful je vse lepo, ampak vidiš, da večina ljudi ne ve, kaj bi sami sabo. Ja, no mi da sva vedela, kaj da sama ja, za stom pijače, je, to je. To je point, to je, jaz na vse preditve, ki grem ja. Na zadnje, ki sem bil na temo, kje je bilo že unik, je din zdaj mu stala, pa tak... žarometi, neki žarometi. Te, ja. Jaz sem to zamudil njo, zato, ker sem pač čakal, kdaj bo jih hrano dali. Ja. In sem šel 20 minuta, pol ure prej ven, spil dva džina, se lepo najedil in ko so vse prišli ven, sem jaz sam lepo v kote sedel in gledal ta folk, ker jih vidiš na začetku, ko letijo, ja. Je še 5 minut, je še to, joj, tole pa, da jih ne bom preveč, ja, da sam ja, okay. Mama, ne, pa sam vidiš te ženske v... Ko vidiš, da se drgač bi se tako lepo delala, ampak po 5 minutih, ko vidi svoji kolegi, se ko žere napolno, samo blablabla, da se k morski psi ratej. No vse, ampak to je pa druga stvar, ki bi rada izpostavila, da sem napol naslednjo leto tudi na promenadi in sem tudi jedla. Aha. In priporočam, no. Da pa ješ. Če dober, da je stari. A veš, prvi nisem, prvič sem pila, ne. A ne, jaz sem jedel, sem tudi pil. Ja. In to, pa če fajn, če miksaj, stari, da zastopiš, da gin tonik, jaz zastom, da vim. Ja, pa in to ti konkreten gin tonik. Se papir, tudi te bo kdaj povabljeno, se je verjetno. Redo. Pa si tisto bil, nisi bil? Ja, ma ne čutim tega manjka, da se moram dokazati. No. Ne, moraš povedati, da je bila, ki smo še na RTV in mi dva delali, je bila kao zaključna žurka za RTV. Ja. In jaz pridem, kao, bomo iz ekipo, tebe kličem, jaz sem že šel, kličem vse, noben ga ni bilo razen jaz s 50-letnimi RTV-ovci, potem tudi jaz šel. Ja. To pa niti, tam je bilo pa treba plačati pijaču. In to špricar, verjetno. Jaz se predstavljam, da na RTV se pije pir pa špricar. Predvidenjam tudi jaz, ja. Ampak tam je bilo i tako je bilo to, nek v klub 300. Nek bowling. Aha, bowling, ja, ja. Okay. Ampak smo tudi to ekipno mi pol bowlali, ne? Aha. Ko malo športa. Ja. Zdrav duh v zdravem telesu. Ja. Nisam pijača in hrana. Pač boj. Tiste je bilo res. Jaz sem bil pa še enkrat na promenadi, sem pa imel drug dan nekaj, se ga pa nisem usutil. Mislim, smo da izut. Ja, tudi, jaz sem pol, vem, da sem varno s nekim dajel vojo dostop. Ne vem, zakaj. Wow, tari, ti ne boš imel več doba ne. Dali sem imel škatle za voje in sem dal... To delaš že 3 leta in še zmer delaš. Mislim, tiste in mislim, ni škoda naredil, itak imajo one promo pakete. Mislim, da mi je dala neka hostesa, one, tle maš, jaz takaj to red, tle maš, pa sem šel domov lepo. Pa dobro. Ampak ja, v takrat naprej, vidiš, da tudi... Robin Hood Gašper. Ja, jaz podarim, ja, stvari. Na pol promenadi daje drugim ljudem dostop do voje, tako ja, itak majo. Lej, tle me ja. Ni več, lej. Glede stare sezone. Papič pa daje od Ljubljana TV stvari. Res, ja. To imaš na YouTube zastojn, tako da ne rabim, je vse da, po mojem. Kaj ti imaš, kaj že ono vdaje, ki si imel? Kjera? A je, un kviz, ne? Izberi ali poberi. Bo to bil TV3. To je ja, vem, sem tiste je manj še vedno. Lej, vse lokalne televizije sem že delal, tako da Velenje TV. VTV, ne? Ne, nisem delal. A sama nisem? Sam po mojem, da je princip dela podoben. Verjetno, ja. In mislim, ni podoben, ampak je... Kako veš?
Ker sem gledal oddaje. Nisem tudi gledala, ja. Popcorn recimo je oddaja, glasbena oddaja. Prosim ti razloži, kaj je popcorn. Popcorn je oddaja, ki po moje obstaja na VTV že 20 let zihar, odkar se spomnim. Ker recimo mislim, z okolice Slovengrada mi smo imeli tri programe, en kot dvojko RTV pa VTV. Ne? In čas je bila VTV pač najboljša izbira. Predslovo. No in popcorn imaš ti, odzad imaš ozadje popcorno, ne? Pač grafit. Pa grafiti, oziroma ja, kot zid in pač pridejo glasbeni gostje. Se pravi, scenografija je ista že 20 let. Ja, mislim, da je. Zadnji ja, sočaj, ja, in že takrat, ki je narisal, je bila 20 let prepozno narisana. ja. No, ampak pridobili smo vsa imena, ne? Ej, vse da bi. Zato pa je slovenska scena, ker če ti imaš pač kar cool, ja. Če pokličeš, večina ljudi bo rekla enkrat ja. In še posebej za glasbeno sceno, ker nima in kjer več bit, da so videni, pride in na VTV, ja. Kjer ta model pride. No pa je ta model? En pobrit, mislim... A najbolj še isti že 20 let, ali? Ne, to ne, ker vodila je tudi ta Jelena, ne? Mislim, da... To ne vem, vem, da ima je ena ženska majka, ne vem, kaj vodi, ampak ima vedno pleščice v laseh. Natopirano frizuro. Upam, da se ona ve, kaj vodi. Zgleda, kaj da se je Kozmo zgubil pri frizerju. Zastopiš. Genialno je. Pa sem imel neka vrtnarska vdaja, ki je un model, nek znani vrtnar vodi. Pa bi pa ta popcorn. In vem, da sta bila Aleš in... A sta bila Aleš pa Celc, a Aleš pa Kuzma nekrat noter. Aha. In je rekel, ta model voditelju leti not. In od vas sedita in je tak... Ja, bom začeli. Da, in, okay. 3-4 akcije, dobrodošli v popcornu. Včeraj je umrl Brandy. Fanta, kaj pa vi dva mislite o smrti? Je bil takaj, kaj? Pač nore je, star. Ta popcorn je res ena taka, res je lokalna zadeva. Je lokalna, sam je. To je ful zabavno. Lokalna delo. Je tudi zaradi tega, ker je to po moje še edina televizija, ker se vrtijo v nekem času oglasi, kot so za prodam tele, a ne? Ja. Ja, pa traktor, pa te stvari. Si kdaj prodala na VTV? Ne, ne, ampak sem pač gledala. Tvoja pravim, familija tri, in to, ne? Tri kanale smo. Ne, Velenje ostane malo udaljeno od Slovengradca, ti da ne. Se ne splača v Velenje prodati. Ne, smo mamo pa tudi Core TV, Koroška televizija. Aha, ali to sem mislila, ja, že je kje? Ja, sad tisto nikoli nisem gledala. So... Kaj pa daj, gr, pol, smučišče, ono? Ja, tudi smučišče nas odzali, imamo smučišče, ne. A imate vi smučišče? Nimate, ne. A šta bi nam prašala, ti zihar imaš? Me mamo, me mamo, prav smučišče. Lihko zanj se zajebava, ker smo gr neke bili v Lučah. Jaz sem se učil smučati. Na takmo brega, če si falil izvoz, kar si ga, če si bil jaz, si leto direkt v Savinji, ampak to pol kilometra si še rabil do tam. Zdaj se pa naštimali na konc luč, učmice naprej, eno ful lušno smučiše, kjer pač lahko otroce dejansko normalno nauči smučati in imajo lepo letne karte pa to in po jih tam testira in zdaj, da lahko gre pa to. Mi smo se pa učili, je bilo pa kamikaze, staj sem vsake tuk cajte in šel mimo. Pa štamfat gor, ne? To ne, veš, kaj smo imeli? A de nekaj? Zajl, vitl pa zajl. In če si imel štrikane rukavice, se je kar naenkrat začelo smuditi, ne? Ker nisi niti hakljca imel, ti si mogel zajl primiti. Če si premalo držal? Ne, premalo, te je vrgla, ampak una ti je pa začela kurt. Ja, volna pa. Ali pa ti je potegnila, ker je bila, veš, čas je bila zajla malo nacufana, stari, se kar dol roke, je bila čisto razparana, veš. Mrske, mi smo se smučili po takih koncih. Nikoli se nisem naučil fajn smučati. Ja. To je, mi smo imeli športni klub, uno, smučarski klub, ki je bil jaki. Mi smo imeli najboljši ekipe v Sloveniji. Jaz v nisem bil del ni. Za šankom ali? Dejanski smučari, stari. Res. Mi vsi Funtek, Lekič, to so bili moja generacija, pa to so bili konkretni smučari. Polje, pa enkrat en deček rekel... Niti ne poznam, ampak ti varjamem. Ne, ja. Ne, ker so večinoma nehali zaradi enega drugega sošolca, ker na en točki, ker to kot prvo pri 15-ih ti kolene zjebe, mislim se že, bogi so bili eni. In potem en rekel, jaz se ne grem več in je po ekipe razpadla. Jaz ko vidim te smučarke, jaz sanjam ta stegna, to je res, to je masiva, ne. Ja, da žele pršuta, ne. Si. To je naša to pršutarna. Mislim, gledaš te smučarke? Si videl te noge? In gledaš stegna smučarke. Meni se prevelike noge, to prosim. Itak da so, samo tu si, jaz si predstavljam, kaj te noge zmorejo, ne? Ja, ful počepo narediti. Kako? Ful počepo narediti predvsem. recimo. Ne, meni se to premoče, ki je ono, da bi se jaz slekel, pa ima moja bejba bolj definirane noge, ki jaz... Ne bi mogel nič. Ne, mi reč, da se še ni zgodilo.
Lepa, lepa. Sam nisem bila... Zato pa se reči, pa sem rekla, koliko imamo, 13, ne, smo ne, že ne. Tle. Ne vem, če je že nise, primerno. Nise, te, bile so večje, ma niso bile definirane. Nisi vedel, ali je stegno, ali, ja, nisem, ali je bedro. Ali... En del je bil. Nekaj. Neke bedrce, ki se, ono, ki če bi kdo pohat, bi jih mogel dati skoža, a veš. In zdaj se vseh 200 Slovenk zamiselno, a sem jaz, a sem jaz. A, ni, ni, ni. 200. Ni, take, take, cipe, lepo te prosim, no, daj, se sem pa no, ja, gentleman. Pač 180. Ja, ja, 180, ja. Ne, 200, halo. Nikakaj, jaz pa nisem... Kaj zdaj razmišljaš, da imam skoč te, 178? Ne, pa kaj, pa stej se nisem tak, tak, tak. Tak, tak. Tak, pa jaz nisem, ne, bi rekel. Ne, naš pa ni tak. Ne. Gašper Begant, ne. Zame, sam misli, vse se te, da se tudi misli, peč, da... Da. Tede, kaj, no, kar povej. A ja, da, da so se, ja, ja so bili vsi prepričani, ja. Vse. Ja, mene je klico, ja. En žlahtnik, di pa, ja, mene je še Denis, je rekel, Gašper Begant je pa idealen moški zate in se hetal, ne. Ja, lepo, lepo, ja. Da ima tako mnenje. Tako, ja. Lej, vsak se daj zmotne. Ja, da ne se sej. Lej. Ampak. Se pravi, ni bilo neč. Ja bi rekla, da ne, se pravi, pa res je bilo greha, ja? Kaj se boš ne spomni, stari, jaz ne pa probaj. Jaz se niti ne spomni, da smo še na after, ena tako pa da. Pa Flamingo to se ne spomni. Me too, ja. A? Flamingo to se ne spomniš, tega. Kje je bilo Flamingo? V, na radio napihnjen Flamingo, ko smo, nismo bili Triglava takrat prišli, pa smo gor Flamingo. Če se ne. Pa ti ne spomniš? Jaz se spomnim vsega. Se pravi, ti veš, da ni bilo nič? Vem, da ni bilo nič, ja, ja. Vse, jaz to zika, da ni bilo nič. Bi ja. Vedel? Bi vedel, ja. Ja, ja. Ker ni bilo, ni bilo takega vzdušja, pač tako. Neč ni bilo. Ne. Ful sva šimfala ljudi, to se spomnim. Ja, to je bilo, zato smo bilo tako pila. Slovenci, ne, ja. Bravo. Slovenci. Ja. To je tudi šimf, a tebe kdaj zamika, ki prije kjer gosta, da bi sam rekel, ti bumbarej. Oh. Ker recimo, jaz sem tik pri tem. Zdaj. Ne, ne pa tak. A veš, ker se veš, da kdaj imaš kjerga, ki je slab gost, pa res ja. Moš vleči iz njega, da bi tak... Pismo. Pa po moje ne, ne, ne. Nikoli ti ne, ne prime, da bi rekla, dej... Ne, ker na vse zadnje se mi zdaj tako je pri nas Denis, tisti, ki ima pač bolj te ljudi čez, ne. Ja. Men, mislim, ne ukvarjam ne, z njimi. Pač, itak, prijazno koroško dekle. Ne, čto, ki pride, ti jaz si tako sam sebe predstav, ne. Veš, kaj mislim? Če pač hočeš spati z bedak, ne, oziroma... A zmeri pač, ti lahko gre na živce, ne? Ne a ja, na živce, to je pa druga stvar, ja. To pa vsak. Mislim, na živce, ja, ampak valjda, ne, ne, ampak nis nikoli nam to mej, da bi pač rekla, spizdi. Škoda. Ja. Ker se zaveda, kaj pomeni imeti šiht. To je tudi res. Zgubiš ga. Mogoče ja, če je vlast... Ja, ja, res je, ja. Ker ti, ja. Kot SPS, ne boš poslal domov, ne? Ja, edina oseba, ki mi gre res na živce in to javno pač povem in sem tudi mislila, da napisala in smela, bar ne mi rekla, ki težave s tem, je Angelca Likovič, recimo. Aha. Ja, nje sem bila vzpostavljala na neki točki jasen odnos, negativen, ne? In tudi se je izrazila, ne vem, kaj je že bilo, da, nekaj v smislu, da morajo tudi posiljene ženske imeti otroke, oziroma roditi otroke. A ona ne? Je imela nekaj posestega, ja, ne? A to, ja, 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 in takrat me je malo razjezilo, no, in sem mi rekla, da ne. Sa Angelca ne. Zgleda, kada je pod full strese, nasploh. Ja. A jaz gleda? Meni se zdi, kada je že umrla, sem še zmer ničega dojela in krpot še zmer. Ne vem, kaj se dogaja. Koliko je ona stara? Preveč. Ful. Ful, ful, ful. Sam prihajajo za njo, vidim jih, te norme pa to, ja. Aha. Ja, ja. Maja, mislim, ja, norma je. Je postavila nove norme. Norma, ja, postavila, ja, ja, se je. Me, jaz se sprašujem, od kje hudiča se je ta M v štulu ime, ne? Norma. Ja. Ne, sem ne. Je. Jih je zanimivo te provokatorje, ki ne veš, jaz se včas sprašujem, a je šla na tečaj, da je naredi, ali ja. Sam reče, evo, petelinček, pedi pa poj, a veš, kaj tak... Ne, po moje nimajo usposabljanja. No, no, ful dvomim. Mislim, če veš, kaj spustiš v eter in sam čakaš, da se bo to zgodilo, je eno. Ja. Zdaj, če ji daš navodila, je drugo. Zdaj, če ona sama to hoče, te tri dileme ja. So, ne. Kdo bi vijel? Mislim, jaz sem zanič gledal, jaz sem mogel verjeti, ono, jaz sem se... Po ene strani sem se na glas smejal, ki je ono... A to, IQ, ali kaj? Ja, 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 na glas sem se smejal. Vse, ne, v bistvu, ne, sam to. Ker sem bil tuk vesel, da je končno en to povedal. Ne, sem, ne, tak liješ to in je tak... A ja, ta smoh nima filtra, ta ni ono... Ne, ne. To sam leti ven. Ne, sam meni je to, mislim, če to res boljš misli, je, da ga itak nima. Se z njim ne strinjam. Ja. Ne strinjam. Ja. Ampak če ona res to misli in da bi se pri tem brenzala in lagala, ja, ampak boljš... ne da to misli, ona ima dokaze za to, ne? To je pač najboljše. Ja, ona tega sploh ne misli, ona znam dokaze. Dokaze, pač kar je znano, znanstveno dokazano, ampak... Ne vem, če si ti spomniš, tudi, ki je norma bila v njih vdaj, kaj je bilo to na...
Po mojem, da je bila piramida. Piramida, a jo, jaz spomnim, oh, to sem no, pa tja pogledam. Tede je norma nekak se izkopala ja. Iz neka peska. Brezimnosti, prišla in takrat je bil en možakar noter, ki je imel nekaj, a veš, on, ki je v nekih... Gerhardcah prišel. A? Ki je bil, ki je imel tako rdeč, nekaj bolj rdeč. Ne. Tako, malo, a je imel malo skrožano ja, nas. Ja, venkater, ja. Ne vem, o čem je že govoril, tudi je tudi upadli angeli, ne, nekaj šprice, vse teorije ja. Zarote. Fora je bila, da jaz pa mir za Tvrtković. Sma, jaz sem tisto daj gledal živo in jaz sem... Na, v živo? Tede, ne, je pač, ki je bila na televiziji. Aha, aha. Nisem bil noter, za njimi pa bil tako, dejmo še, dejmo še. Ampak sem pa na glas se začel režati, ki sem njega videl, ker je bila fora, da smo bila zmer za, v Bovce. V Bovce je črna ovca, a ne? Ne a lokal? Lokal, ja. A je Bc? Ne vem. A je v Tolmino. Vse je v Bovce, no. Ja. Pa tudi v Tolmino. Bila smo v Pink Pantheri smo nastopala in je bila katastrofa, res, katastrofa. Ona, kam imaš tiste nastope, ker noben ne ve, da boš pršil, noben ne ve, zakaj si ti na mizi, ko odra ni, in ti govoriš, tam oni govori, je brez veze. Ampak mi dva prijema dol, in jaz sem šel še nekaj nazaj gor povejati, jih poslati nekaj, ne, kaj, ful sem bil jezen. In poprejem dol in Mirza z nekomu tam debatira. In je bil en model, ki ne je tam začel pokal, ej, man je bilo super, bla, bla, to je bilo fajn, jaz sem štekal, tudi yeah. so pijani. Me imamo eno uro pogovor, ona me časti pivo, mi dva oba vesela. Na kar, on kar naenkrat reče, ej, fanta, ste vi dva brala ne vem kjer Biblije, a veš, pa ste, kaj? Prihajajo padli črni angeli. Oh, fuck. In zdaj na tej točki sem jaz sam pa se prijekel, aha, ok, čas je, da gremo iz Pink Pantherja v Črnovce, ki tam je meni dežurka, itak prespima tle. Mirza reče, povejte več, ker Mirza ima pa rad, da se... Napačne besede. Dve uri me je razlago in jema. Jaz sem tam sedel, starim, bil sem tako, dej, prosim, Mirza, pejma. In je razlagal o teh padlih angelih, yeah. o teh teorijah, v Boga. A veš, ono, lej, jaz v veri nekaj vem, to, kar je on razlagal, to je, ono, to je mislim, moronska. Je bila, yeah. z take stvari, ki še Jehove priče reče, too far, a veš. Yeah. In pol ga vidim na televiziji, vidim mojega sošolca, ki drži nek tablo na robe obrnjeno in sem tako, to je moj sošolec iz gimnazije. A, ja, prav na robe tablo je obrnjeno. Na robe tablo, to je isto. Zanalaš, ne? Ja, zanalaš. Ker večjo pozornost dosežeš. Tako. Če... Provokaciji narediti, ja. On je bil isti fant, ki je v gimnaziji šus pisal, pa dve dobo, pa je šel do profesorja, pa je rekel, gospod profesor, zmotili ste se, jaz si v resnici zaslužim ena. Pa me je rekel, je, kaj ti zdaj nekaj, kaj se kom, če si tako bumbar, da sprašil to povedal, kaj je znamo. Ampak to je poseben koncept ljudi bil, mislim, spekter, ki sem bil tam tudi, a ne. Ampak... Zdaj, čakam povezavo tega modela iz Bovca in z normo in z... Bila sta na istmo soočenje, ista stran... Isti štab za otroke gre, kaj je bilo takrat, že za otroke gre? Za otroke gre, ja. Za otroke gre je bilo. Ja. Zdaj, kad se je glih rekel razlagal pač o teh mislim, čudnih ljudeh. Ljudeh, ki verjamejo drugače, kakor mi, druge stvari, kot mi, ne? Ne, oni, sedaj, nekaj je vera, ja. Nekaj je pa tudi, ki se uno... Ja, ljudje so šli z sestro, so bili pač v Rusiji, pač na potovanju in so bili ja. V Moskvi. In en dan sva šli Udba pač... jih je poslala. In en dan sva šli zjutraj z Moskve z vlakom do Peterburga, ampak mi ne so se valjali, da en dan prej šli, greva požurat, ne? Sva šli res na nek pač hardcore party, ne? In prideva pač ura bila tako, ne vem, pol petih, fakt taksi morala naročiti, naročiva taksi in sem noter pač na enemu modelu, ki pač je razlagal v vesoljcih celo pot. In on je vozil taksi takole, razlagal v vesoljcih in mi je slabo pripričan, da dan se danka bova umrle, stari. To je pično. To je metamfetamin ponovadi. Ja. Ne, res. Ljudje, ki imajo ful teh psihoz, pa to je... To je bilo res hardcore. Ja, jaz sem mislil, da so one to vzeli, da so to mislili. Ne. Jaz sem zanče enega psihologa sem poslušal, ki je rekel, ki dostkrat vidiš, ko nekdo gre proti policaja, ne? Yeah. Je rekel, če je človek na koki, ko vidi policaja, rata paranoičen in beži od njih. Ne? Je rekel, imaš primer ljudi, ko čuje policaj, pa skoči čez okno, ko noče, da jih dobi. Ne? Če se pa na amfetamino, kar je tam v Rusiji dost, pa ta krokodil, pa to, gre pa direkt proti tepa. Ne? Fok, yeah. Pa vse gre in je ta, ja, taksisti so dost, kad jaz sem videl, kaj ena kolegica delala z bivšimi džankimi, je rekel, ki miš, da se lahko zaposliš kot bivši džanki?
Ni ure bolj, se iste, ki ja, si jih premijo. Ja, ja, ni bolj okay. zabavne vožnje, stari. Verjem, da ni tako zabavno. Ne, ni za unga, ki se fura zravno, ne. Ne, res ne. Ker jaz sem imel enkrat enkrat taksista, ki je furo in se po telefonu na zvočnik imenil, no, no, nič vzelo, jaz si bomo bo, gremo zdaj, bomo bo, pa rukavice je imel gor, kada res fura, on tuh da fon, slega. Rukavice gor in se razlagal celo pot, da bo ubil svoje ženske. In si tak, jaz sem... Super, in nič nisi prijavil. Kaj pa najprej, ej, tle bo ed najbrž nekaj naredil. Vse ne moraš neč. Kaj boš naredil? No, Žan, kaj boš naredil? Ne vem, ti mi povej, ti veš. Neč ne moraš. Upaš, da te bo živega pripela. In potem ste šli v Petersburg. Ja, ja, piše to živo. Vidiš se, imam jaz niti. Kjeri um si ti, Bergant, res, jaz ne vem. No. Ne vem, kaj bi mogel pojesti, da bi tu dohajal, res ne vem. Zelenjavo, kot si videl, sem si prinesel solate sabo, bučno olje, lepo kisno. No pa tukaj me takega Bergant prodaja po vseh kanalih, tudi ej, no, težko, ne težko tega predelo. Ne, broj, da smo rekli, da ne smemo v tem vesel. Kot se ne omenja tvojih tipov, smo rekli, da se ne... Zato, ker je to konstantna tema, ki je že ratela, ker smo že tega prišli, da, ne samo, da me vsaki vdaj vprašal, s kaj klov, ampak da sem jaz začel dobivati na Instagram. Nijem nič proti, ampak dobival sem na tuk redni bazi sporočila in slike ljudi, kako le je, da je ratela že bizarna. Wow. Jaz dobivam od babe sporočila, če lahko dam številko od Berganta in porečem ne, ker ni zainteresiran za ženske, in porečem ne, zato meso bi rada kupila od njega. A de nekaj, da, ja. Zdaj, mene je bil tudi prva staka, so pa če rekla, da grem s tem, so rekli, ej, dej, ja se bo zmenila za meso, da mi pa naročili. Ja, mislim, se bo jih malo salame. Ampak je pa super, res, Foder ja. Rekel, ni boljšega goraža, ni boljše goveje župce. Kot a, ne, Bergant ne. Toliko prodaja tega, on niti ne je več svojega mesa, ker ga ni. Ja. To je res, to mi je letos Foder naredil, da ga je prija več dal. In pa si šel v špar pol mesa. Ne, ne, za mene ga ni bilo. Eno, ja, ne, ne, za ben ga nisem šel v špar, ampak za sebe pa moram jeti, mislim. Itak imam celega pujsa v skrini. Aha, vidiš, Klej je že hotel povedati, da on ni prevarant. Ja, ne možeš to narediti. Ne, ker on bi lahko svoje meso prodajal onega iz neke trgovine. Ja, ja. In ti bi rekel, oh, Berganta. Pa poznam ta okus. Čeprav je ful zanimiv ta placebo efekt, ki sem enega modela poslušal, ki pač prodaja in je rekel, stari, če ne omeniš, koliko je nekaj staro, ker se tega tiče, je rekel, v 20-ih letih, kar to dela, ni še ben me klica nazaj, to je pa prestaro, rekel, vse se še ponovno naročili. Ma ne, za tvoje se ve, da je staro, ne? Za kaj? Odvisne koliko? Žilavo je, ne, tako ni, ni, je. Samo je pa okusno, to pa. A ni zekaj, da je najboljši golaž? Ja, ja. Ne, ne. Okay. Ja, stara koka dobra supa, ne, si se ne reče za ston. Reče, reče. Ja, ker če bi to bilo res, bi dedi v vrsti stali pr Nikovički, recimo. Anglico, ja. Recimo. Ampak ona je imela, ona je imela, kako to, kaj a povej? To mediji naredi ali naredimo, če smem tako reči. Ja, seveda, kamere no. So in platforme, mediji. Ampak ne, da ti, a ješ nekoga toliko spredje šopneš, tako Angelica je bila popularna 2 leti, mislim popularna, pač da pa se je šopala naprej. Kaj, isto se zdaj s tam pa naredili, ki je šel ven, nema ga više, isti lolek je. Kateri je to? Trump. A, Trump. Trump, ja. Ne, imamo se meni zdi malo bolj jak od Likovička, ne, sorry. Mislim, ideje imate podobne. Ja, ja sem... Ne vem, Likovička nima najbrž neke stopnice v Grosuplu, ali... Mislim, ima pa vikend, mislim, da v Savudri. Ok, pa je tam. Kar pa, če gledaš razmerno, ali kje tam, ne? Ona ima neka perfoksa, kaj. Ona je bila, mislim, zelo ravnateljica ene šole, ne? Pa učiteljica od Janše, ne? A pa to še bilo, to je bilo. A ja, res, mislim, da je bilo to nekaj, da se je govorila. Vse se vidne. Ja. Da ne bomo govorili pač grodo, da ne bojo vas kino, stari. Nekaj boš izgubila, no, dajmo pustiti to. Ne, imaš me, da mi dva, če za kjerokoli stranke nastopamo, sploh ni problem. Ja. Res, ja. Res. Jaz si celo bolj želim te bolj, bi rekel, nepriljubljene stranke. No, jaz dam desnim višji cene, zato ker vem, da imajo več gnare, ki zna z njim delati. No, ampak ja, bi šel normalno, pač recimo, da bi vama ponudili 10 jurjev pač za nastop, ne. Pač kje? Pa ne. To bi šel za ston. Pa ne, pa stari, 10 jurjev. Kuk nastop, to ti misliš, da smo to plačali? A ja, sam plačali, sam nekaj še kamera mata. Ja, pa to ni, to je vsem najemo. Hvala, da nas vsaj ti tako ceniš, ja. Čeprav z virtualnim denarjem. Jaz sem liher dojen scene dvignu. Dej. Na 10 jurjo. Dej, za te Skype, oziroma tim, kaj so že ta, ti misli, Zoom konference? Zoom nastope. A imate te konference, Zoom nastope? Ja, sem pa ta vikend. Ja. Je dojen bizarno. Je, ne? Ja, a si imela kaj prek Zooma? Ona dela ja, sem imela, ja. Ker si bila, ja, okej, okay. Ampak tak, če moraš pa nastopiti, pa to nekje, jaz ti nastopi, ki je prek Zooma. Bom zdaj in me malo skrbi. Ja, čudno, ne. Dam ti en na svet,
Ne, ti zmanjka interneta. Ne, naj imajo vklopljene mikrofone. Povej jim naprej, da se bo vse čulo. A ja, ne izklopijo. Ne, vklopljene moram imeti. Ker jaz sem imel en nastop z izklopljenimi mikrofoni in 20 minut pa pol ure gledaš ekran, na kjer ima se ljudje in nič ne čuješ in sam sebi govoriš in je toliko bizarna. Kljub temu, da je ono tudi bizarno, zato, ja, ker je vedno ena starejša gospa, ki ne šteka Zuma ali pa Teamsu in klikne gor, da se, jaz sem imel ena, po moje 50 let stara gospo, ki si je prinesla kafe, požgala čik, dala sebe gor in te gledala, kadila na tu ekran. In imel sem, najboljši mi je bilo, ki je tak, za eno firmo, ki sem imel, pa če ni celo ista firma bila, spet ni bilo toliko nastopa prek tega, ki je ena, ona tak, no, danes pa imamo z nami enega, ki ga vsi poznate, Gašper Bergant. In en model reče, kdo pripizdi je pa Gašper Bergant? In ti imaš itak, si namjutan, ne? In sam, jaz sem se tukaj začel smeti, ki je, vse vidiš, pa froci, pa vse, mislim, ja, pride. Ja, ne, ne, ne. Do besedno greš vsak dom, ne? Vsak dom priješ, ja. Ja, ne, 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 ne. In še nekaj, če už nastop, zdaj prvič, Mike me v roki. Kaj pa, kaj bi drugač, si ga ti imel? Ja, ne, tam imaš, ne, če ni skom, pa, pa skom, če ja, ti predvaja, imaš ponovat onega mikrofonček tam, ali? Aha, no, no, no. Zdaj, to vprašanje mi bilo všeč, kaj si ti predstavljala, kje bi ga lahko imel? Več pur stvari, sam niso bile, mislim, zvok jih ne bi dosegel tako ali drugač. Aha, ja, no, ne, vsaj teh željenih, ne. Nisem več. To je papi. Lahko bi ga dal kozarc, pač nekam, recimo. Recimo. A ne? Ne, ne moraš ga, mislim, občutek je, sam da imaš nekaj. Ja. Jaz sem se on ga jetil v čromfu in ga držal v roki in je pač vse bizarno sem, kaj naj. Zaenkrat, če niso sprostili, no. Položnice se treba plačati, ne? Ja, najemnina je, aha, vsak mesec jo hoče, no. A dejansko? Ja. To je. A ti imaš drugačne pogoje? Iste. Ona kuha golaž za najemnino, kaj ta. Ne, tiste, kao š, jaz upam, da učim prej frejne, ne, enkak je v vašmu fohu. Vi se morate skozi tudi testirati. Mislim, ne, to se ne skozi testiramo, ne. Kako pa delate? Mislim, ni. V svojih mehurčkih. Golaških mehurčkih. Ja, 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 nič kaj ta, takega. Mislim, smo imeli, ja, testiranje, recimo svog decembra je bilo, mislim, skoraj enkrat, no, enkrat na teden je bilo, ja. Pa smo imeli še za protitelesa, pa te stvari, tako da. Kaj imate iste ekipe, da se ne, GSN, da se pol celo ekipo izolira in pa lahko druga dela, tako ima se? Ja, imamo, pa tudi vsak ima doma, recimo že pri nas je sam tako, če si pač v najm, stiku v tretjem kolenu, pač ostaneš doma, ki ima vsak pač doma svoj studio, pa smo povezani prek nekih platform in sem delala tako. Ima se, može se. Ja, sem, po moje je zaston. Ta platforma, ne vem, dvojim, da bi plenare dalje. Ampak ja, se dano. Sam majke se vam naštima, ne? Mislim, ja, te, mislim, imamo slušalke z majke, ja, pa okay, neko je malo mešalko, pa to. Pol pa, po ših te griše pa telemarketing direkt. Ja, ponoč pa vroča linija. Ja, to še obstaja, to se zdi, ki znam sprašval. Probam zavrdu kakšno teh številk. Ne, ne, obstaja, mislim, obstaja, ker sem pogledal, ker me je zanimalo. A ja, a ja. Ampak, a kdo še to kliče? Ne. Jaz mislim, da ja. Misliš, ja, moram, da imaš full teh 60 plus ne, ker so že 70, 75 plus, ko ima sam še telefon pa televizijo doma. Čeprav po drugi strani se mi zdi, da te vroče linije, ona se dejansko s tabo pogovarjala, ne. Ja. Tle, recimo, če gledaš porno filme pa vse te platforme porno, ne, tam se, mislim, dobene s tabo meni, tam je vsak zase. Razen, če plačeš več. No, če plačeš več, ne, to je res, ja. Ampak, sam to je zašpet ena stvar, ki je ne obladaš, če si starejši, ne. To je res. Moraš dejansko klicati tja. Mogli bi imeti eno fake porno linijo za te starejše. Zakaj fake? Mislim to, da ne bi toliko plačali, pač. Cenejše verzije. Se ful drago, ne, kako je to? Cenejše, da se ne pogovarjaš porno, ampak kje ste pa nakupovali danes? Ali? Popust, stari, zastopiš. Ja, ali, fake, ali, pa, tako, ko imajo v Mercatorju ali v Šparu, ko imajo v sredo, veš, upokojenci 50-50. Ja, lahko bi na pike plačali porno linijo. Recimo, Mercator bi lahko naredil svojo porno linijo za upokojence, kjer bi z Mercator piko plačal pač te storitve, ne? Ej, jaz sem zada griš to pričati. Ali pa desus prepričati, ne? Da griš to, ja, de, da, ja, da dobiš tako. Mislim, imeli bi bolj zadovoljne državljane, po mojem. To bi bil nek efekt. Krajša vrsta bi bila. A zarad kapi, ali? Ne, ker bi bili doma. Oh my god, to. Zarad kapi. Kaj? Tudi možda. Grih tako pride do kapi. Veš, kaj bi ti delala, kaj? Jo, to pa nočiš priti v stanovanje. Dedi, doma sem. Dedi! Sam tak. Vsaki roki neke, ja. Pa ona, ki še kar govori, ko nabije impulze.
Ker ne bi dala dol. Sveda ne. Dokaj ne odloži, ne odloži. Ja, lej, tako je. En bi mogel to plačati. Wow. Pa gre, sorry, ki smo tja zašli. Ja, ne, se redu, so. Ne, si se nazaj drživa. Ja. Čak. Kaj pa pogrešiš, kje koroške? Ta najbolj random brzanja od Gašperja. In vedno so dane, pravno. Kaj pa... Ful, ja. Ja, res? Ja, ker tam so tudi moji pokopani. Mislim, če povežem s tem. Ma ne, ker lej, tak in jaz ja, in ti smo že dolgo. Jaz ja. Pogrešam domače kraj. Ja, pogrešam. Pač, tlen kamer, ne moraš iti na sprohod, lahko greš na Šmarne, pa srečeš pol Ljubljane. Pa... Ja. Mislim, pogrešam, ampak mislim, jaz bom kar odkrita in pač to pa tudi sem pa tja pa grema, veš, ko imam te poslovne sestanke. V gostilni? Ja, mislim, te z vodo. Pa se vodo piješ, ja. Kaj? Se to je najbolj. Pač, kakor, jaz imam S5, tako da, kar se mene tiče... Pač direktorca te poslala, ti moraš iti. Jaz sem se poslala. Tako. Direktorca te je poslala po stare mape, pa tako. Slike iz otroštva. Jaz imam dejansko domov. Papir, ker jaz sam sebe pošiljam nekam. No, se ja, se. Je res smešno. Ja. In spodi piše za več informacij, pokliči. Ja, ja, ja. Ali pošljite mail, ja, pač lej. Mm. Regule so regule, ne, kaj češ. Pač ti kaj, ne. Ja. Ne delamo samo v Ljubljani, delamo povsod po državi. Je pa se res. Je, meni je bilo, da se ful Instagramer teh ne, moj... teh kot ti, no. Kateri? Kateri? Te Instagram, babe, ki se pač, kak bi rekel, influencer. Spet, se še zmer je ona v opisu, tako da reši zdaj to. Pa nisem vesel influencer, kaj? Ne vem. No, da lahko končam, mi ste opis, da. Pač je šlo ja. Pod pretvezo poslovne poti lepo aha. V Dubaj, ja. Kjer se na počitnicah in se slika. In jaz sem prav grunto, mi bi to lahko šli, ne v Dubaj, ki ne vrš ni najcenejši, ampak recimo na Hrvaško nekaj. Recimo, jaz celo greš. Se slikamo v teh majcah. Ja. In rečemo, poslovno je. Ja. Ja. Da samo, veš, po drugi strani pač, to Denis pač skozi govori, mislim, pač zadnjič na radio se pogovarjal, pač pol je isto Dončić pa Dragić, ki isto dela tam v Ameriki, ne. Tam ja. Isto, kakor pa te influencerke dobajo, če je to njihov job, ne. Ja, se to. Ja. Ampak ti si delo lahko, zmisliš, mislim, v teoriji si lahko dva zmisliš, teoriji, da greš nekaj. Zmisliš, sam si nikoli ne, je vse zares. Ja. Vse je. Ja, je pač tvoja strategija je, da boš na Hrvaškem dosegel večji reach in ja. Za voljo tega si šel tja, ne? Ja, pa pač hočeš posneti fotografijo na golem otoku, ne? Recimo. Recimo, pač in to je, ker gre to... Ker otoka Slovenija nima, ne? Otoka nima. Razen Blejskega, recimo, ne? Ali pa Izola ampak... v italijanščini, ampak spet to ni, ne? Ne, ne, ne. Moraš iti pač na Hrvaškem? Tako. Evo pa smo rešili. In greš. Premik imaš majice? Ja. Od Janše knjiga. Kaj pa premaknil? Ne knjiga, od Janše, premiki. E, se res, ja. A tudi 2.6. Dobra knjiga. Tako, pač, tak, kak moj boj, no, prebude. Kako, kak tvoj boj? Nač, nač, pač, super je. Nisi brala? O, ne. Moraš. Ne, pa vrej. Ne, pa dej. Dobar, da se ne, dej, dej. To desetletje. Tudi malo odpre glavo. Ja, bi rekla. Ne, žal, ful bere drugač. Ja. Ful več, kaj bi si ljudje misli. Ne, se vremem. Pa ful manj, kot bi si pol mislili, kaj to reče. Mhm. Ne, ne, ful manj razume, kot prebere, ampak prebere. To je res, ne štegam pa noče, to pa je grozno. Se važno, da bereš. Ja, se jaz tudi tako mislim. Ti bereš, kaj? Premal. Aha, kaj pa, ja, si na zadnje recimo prebrala? Na zadnje sem brala, tukaj je bila ful obsesija s to Eleno Ferrante. Aha. To je ena italijanska kakor pesnica z nekim pseudonimom celo in v bistvu je bila trilogija, pa pa je zala še četrti del, pač te štiri. In si vse prebrala? Ja. Pač imaš to bralno kondicijo? Ful manj. Jaz sem itak še delala književnost, da sem ful brala cel life, ne? Wow. In pa sem zadnje recimo 5 let, kar sem fakt zaključila, bolj slabo. Književnost si ti študirala? Ja, slovensko in rusko, ne? In si diplomirala? Kaj, zato zbila v Rusiji? Ja. Bravo. In znaš tudi rusko? Mislim, znam, pač diplomirala sem. Mislim, znaš. Fair, fair. Znam tudi slovensko za te včasih, kakaj vejc, ampak jaz sem papirja stari in to na legitimno način. Ne, ne, sem tako, recimo cirilico, ja, rusko ne, to znaš. Itak. Ja, ja, pa to je, ja. Ja, in... tudi rusko znam, kadar se pač zapričam po kakem tednu, recimo, če gremo v Rusijo. Se pravi, v Rusiji si govorila rusko, no? Ti mene si pokazal, če gremo v Rusijo, si mislila se. Nekaj, kot sem se razlagala. Če gremo, rečemo v Savinsko. Zgledaš kaj im Boris, razumeš? Boris. Je, Boris. Jaz sem imel moj bivši cimer, je ruščino študiral. Ja. In je... Gašper ima vedno te pauze pred ključnimi besedami. Moj bivši, razumeš, počakaš, kaj bo rekel, razumeš? Ja, je ruščino študiral, on je šel dvakrat, a pa vsaj enkrat na leto v Rusiji, ja. Pit. Ja.
Je rekel, tak jezik ohranim in kondiciji pivska. Ne? In oni men da, jaz tega nisem vedel, oni pir pije, da... tak, vodko. Vodka, pir je kao za pola, kaj, da samo zdržuješ. Kaj. Kako da? Da vzdržuješ. A ja nisem, ne vem. Oni pije, ne pije tak, da bi se ga oni spir nabili, ni variante. Ta prvo se ga nasekaš z vodka, pa pa pir samo za kondicije, za, da ti še drži malo, piješ. Ja, kaj ima, kukor rekel, mislim, da je pivo bez vodki, dengi na veter, kar pomeni, da če piješ pir brez vodke, je pač, kot da mečeš denar stran, ne? To da, potrjujem. To so moja študentska leta bila. A, da nekaj. Kako ovo ime? Jaz pa pive nisem nikoli maril. Ja. In sem zdaj ugotovil, da sem intoleranten na ta kvas v pivu. In pol, ker nisem pil pive, sem pil šnopec pa pol litra bambusa za splahan. In je perfektna kombinacija. Yeah. Mislim, to si spil tri, pa si bil raketa. Mislim, po treh pirih ne moreš biti tak. Mi smo pa tri vod, mislim, tri smo šli ven s tremi vodkami vsak liter. In zjutraj normalno šli... Ker ste pili sam to. Ja. Brez cukrosti. Ne, nismo čiste vodke pili. A niste čiste? Pili smo najcenejšo vodko in je mešali z soko od pomaranče. Super. Da, vitamin C vas je reševal. C vitamin smo dobili. Ja, dobro. Kaj pa to, kaj dele, ba je, tavrnjakari, ta etanol 98%, pa pa zmiksaš si svojo mešanco z vodo, ne? To, kaj ti paše. A to ruski... Najbrž kar nasplošno, je tako subkultura pivska. Zakaj to vrnakar je to delaj? Kaj je to ful poceni, ne? Pa najbrž se hitro nabit, ne? Pa najbrž hitrej voziš. Ful hitro, kar brideš, kar naenkrat iz Maribora v Milano, tako pol ure, pa To vrnakar je se, v Rusiji fura je kao ful navarna pot gor, ful kaj tih Evropa je. Ja, vsi imajo puške pa pištole pa te fure. Ja, unik Evropa je, ja. Drugače je malo težko, če zmeni spraviti. Ampak jaz vem, da prinesi bilo delke tvornaka furo in se ga mogli na konec odpustiti, ker on je po Rusiji hodil kot sicer tvornaka furo, ampak on se je ustavljal in pač hodil kot turist na okoli s tem, da je pustil vrate od tvornaka odprte pa to. Ne. Njega niso rabili s puškom v ropec, njega itak ni bilo. In enkrat se ga tvornak najeli njegan kjer in je bil v sosednji vasi, pa vrata od zadaj odprta, on je po sosednji vasi cirku slikal. Imaš te modele. Ta tvoj pogled, stari. Prav, ki te vidim, kaj delaš. On se zdaj zanaša, tim povedal, no. Kot, on se zanaša na to, da njemu del ne treba gruntati, kaj bi kar kol vprašal, pa kar kol povedal, ker misli, da bom jaz držal neke teme. Ja, to... In potem se javljamo v čeh in ga vidim, da se zanaša in se za njele še sustavim, sam se da ga zajebim. Prav noben ga vprašanja, papič, ti imaš. Celo, kako služi tle, 40 minut, le to, no. 40 minut in dej za praške in drugega razen, kakaj ima, kjer ima najljepša barva. Si to, mislim, nimam te potrebe, no. Me pa vprašati, po kakaj, če brkoli? Ne. Okej, brgan. De, no. To je problem, je, ker so tudi kauči preveč ležerni za nekaj. Ja. Odkar si se začel... Ne, veš kaj, gledal sem, kam boš to slikanje odpelil, ne? In potem sem sprašal, je fotografiral ali slikal prav... Fotografiral, to bi bilo smešno, da bi vzel plato. Plato, ram še 12 ne, to je bilo smiselno, da pač ti 3 ure ne pogrunta, kje je to vrnjak, ne? Ampak če fotografiraš, ti je po 5 minutah verjetno že, aha, tlega ni več, ali... On je hodil naokol. Pač fotografiral je. Ja. To je tudi, mislim, zelo zanimiv model je bil, ki tudi, to se, ta tip človeka, ki psa pele na sprehod na vrvici, ampak v avto. Veš, ki pač, ti ono, kaj dela ta model in na pecikl, jaz sem enkrat bil zraven, ki ga je pes, neka mačka je šla čez cesto, on ga je imel pa na bilanci privezan, stari sta v bale tila v reke. Ampak, ne, a je tudi, onda ga pele, da je on v avto? Ja, on je bil v avto, je sedel, pa imel na vratih pač privezenega psa, pa tako ene 15 furo, no. Čeprav mene je pes tudi vlekel, ko je imel ono zavrnjak. Ne, pa tle je avto psa bolj vlekel, no. Ja, ja. Ja, samo to je pa malo narobe. Ne, to je samo. Seveda je narobe, razen, če hočeš res naučiti psa, da je hiter. Tudi je pa dokar fajn tehnika, no. Ne, itak da je narobe. Mislim, cela poanta psa bi mogla biti... Ampak imaš kot te neke čudne frende. To ni moj frend, to je pa če imel del... Ali si rekel moj frend? Mislim, vsi smo prijatelji. A ga mi poznamo tudi? Ne, ki. Spolj ne, če je še živ. A zbog, da je v Solčavi. Ne. Na pol ga ne poznaš. A je Solčave? Ne, ne vem, po mojem. Zluč. A Lučah si bila? Lučah si bila, pa v Solčavi nisi bila. Kaj si pa v Lučah delala?
V glampingu. A se spet, ki ne spomnite? V glampingu. Ja, pa si bil tam zraven. To je na Ljubnim. A ja, pa to je bilo blizu, no? Ja, blizu je bilo, ja. A to ni tam, ko smo ta friendka naredil, tvoj pred cirkvi, ali ki je. Tam, ko so nastopala v Lučah, je tudi glamping prav zraven. Ne, samo tisto bilo Ljubno, ko smo... Ja, ja. Tiste ni glamping. Ker tiste, ti misliš pred gasilskim domom, da tiste glamping? Ja, tiste ste samo dve leseni kačuri, ki so jih postavili za gasilske žurke? Ne, oj, brga. A misliš ono, ki je na koncu luč? Ne vem. Imaš dve... So te kozovci pa to, no. Tiste, pred gasilskim domom, tiste ni glamping, tiste je samo kao tako parkec. Pa imamo še en parkec. Prav glampinga v Lučeh ni, imaš kemp, pa... A kemp pa je tudi? Kemp pa je. Kaj, to pa ima, to pa ima. Da ve. Sicer je bila dve let nazaj lisica, ki je hodila po noč ljudi gristi v šotore, ampak si spravili... Luška, nekaj so je... A se reče Luška? Kako je? Lučan? Luč... A Luška? Kako je te diskusija, ne? Ja, no, da slišam. Mislim, ja, eni, da je Luška, mislim, reče Luč... Da je Lučka, mislim, milej. Aha. Nam je vse jen. Lučka lisica. Ja, lahko bi rekel, da je Lučka lisica oziroma Lučanka. Lčanka, ki je bila zelo zvita, sem kar nekaj cajta lovili, ampak to, se pa, kjer je on kemp, ki je pa nek v kamnika, ki je tudi imeli lisice, kadarkoli se prišli s kamera. Je bil kemp medveda, ne? Ne. Ja, tiste, to me bolj zanimalo. Ne, sem te lisice kar gre noter. V Kočevje je pa ja, tam pa ne bi kempiral, stari. Da bi bil ten kemp, da bi ponovil, če se ne bi upal, sorry. Ker jih že zdaj imamo. Znači, prišel k nam jeden. Jesus, ti fulih je. Zdaj smo čist zatavili, sorry. Zdaj smo zatavili, ker ne vem, tudi smo bili, ko smo pa medeljali, ko sem pa prišel pozdraviti, ja. Ko sem prišel direkt iz Košne, točno, ja, čist skurjen, imeli se to, kako se temu reči. Deželak junak akcijo. Deželak junak akcijo. Deželak junak, deželak širi COVID. Deželak širi COVID, ne pa to je bilo že v času zdaj. Ne, se vem, to je bilo ja. 2-3 leta nazaj, ampak ja, tudi, ko ste bili, ko imajo električen bicikl. A ja, rikša. Rikša, ja, ki tiste je bila toliko žalostna. Stari imel je bicikl, ki je vagal precej, ne. Pa ne bicikl, rikša je bila. Rikša, ja. Rikša, ki je imel 200-300 kil na elektromotor, ki mu je crknil tako, ki je zagnal. In potem je mogel celo pot jeti. In da želak mimo grede, svaka ven čas, da ga spravite, ki on je pa res ne zgleda, ki model, ki bo zdržal. Če ga pogledaš, rečeš, ta model bo po 5 kilometrih in. Ja, sam jaz zdi, da ima on res moral. On ima tako volo do tega. On ima volo, ma res. Pa se tudi on je v formi, pa če mogoče tukaj, da ne, ampak on... Ne, zgleda ne, ampak je v formi. Mislim, on je najbolj povprečno zgledajoč športnik v Sloveniji, po moje. Ker ti njega vidiš, ker se vsede na bicikl, tak, no se vidimo za naslednjo ovinko. 40 kilometrov kasneje še gvari v kameru, še pivni. In on pa res to s takmo srcu jemlje, da je neverjetno. Kako je on star? On bo 47. 47 bo. Proveš. Ja, ki ima zdaj rojstna v nedeljo na Valentino. Na Valentino, okej. In se skozi o tem pogovarjamo že 3 tedne. On pove, da ima rojstna dan kmalu, da naj se pripravimo. Zadarila. In pa morate kupiti nekaj? Ja, mislim, kupimo, pripravimo nekaj. Še ena naloga, kam mora jeti. Je letos bi me ratalo, to vam moramo čestitati, ne? Ja, maraton dobrodelni, je to pa je ratalo, ja. To ste pa zbrali ste. Škaj, najbolj, mene sam skrbi, kot druge lete, če vam ne rata dvigam. Škaj, fora, da to je bila ta prva misla, še tako, da piše kao 1 milijon gor, ne? Ja. Pač, kar je bilo, pač za vse nas je, noben se ni predstavljalo. In pol, no, mate ljudi, ki se lahko predstavljajo, kako izgleda 1 milijon. Ne, predstavljajo, da bomo toliko zbrali. Pač v teh časih, recimo, je tako dvojna kriza. Ne, to je res, ja. Ampak pa ta prva, ta druga bi se pa tako, oh, fuck, drugo leto. Ja. To je problem. Ja, tako je, ja. Ampak, le. Pa se ni važno. Mislim, tudi, če bi bilo naslednje leto 500 tisoč, še zmeri full cash. Ja, seveda, ja. Ampak itak vedno stremiš temu, da je boljši in še več. Itak. Sam meni se zdi, da karkoli narediš dobrega. Ja, ne, itak se ne meri tako. Ne gleda se zdaj v te... Ne, itak. Ne, sem bil res skok, veste, imeli koliko 300, ja, nekaj ta 350, mislim, je bilo prejšnje leto, ja. 350 in pol greš. Mislim, jaz sem nisem upala reči... 350 je bilo prejšnje leto. Ja, no. 6 milijon. Jaz nisem hodila reči, jaz da računam na 500 tisoč, ne, oziroma pa jedin, tako mi računamo na 500 tisoč, ne. In pa gre tako, fuck, ja, čudno. Top, legendarno. Ja, ful dobro, res, ful dobro. In to, po vsej verjetnosti, čak vi imate, to je sistem, kada pokrije pač neke... Stroška za nujno preživete. Ok, in pol, če več dobiš, ko si pričakval... Se pravi, ta je rato milijonar, malo.
Ne, to bi bilo smešno. Da daš, imaš sam pet familij, kukor koli keše, da bi bilo dama nima. Ja, 250 euro, super, idete na ham. Ne, ne, to imamo pač dejansko z Zvezdo prijatelj Mladina Slovenije, pač sodelujemo in tako družine, ja. Še in još pač, ki jim je treba pomagati, recimo v preteklih letih, smo zbrali denarnico, pač mogoče družina razumela sam tisto nujno, recimo, ne vem, Jurija pa pol za okna, ne, ali ja, takega, zdaj pa se sam seznam družin skladno s situacijo, v kateri smo, itak razširjen ja. In pač je več ljudi dobilo pomoč. Ker to je tiste pisme, tiste še manj, jaz jih upam zraven. Jaz pa ja, mislim, jaz ne poslušam tega, res. Ja. Jaz ne moram pač, da je ja, to je hardcore, ja. Se je, ja. Ker se začne smejeti. Ja. Kaj, kaj? Ne, ni tako. Ne, sam res, jaz ne vem, bomo pomagali sam, ne mi govoriti, ne mi govoriti. Ja, ja, ja. Pa tudi se mi zdi, da ene brutalne situacije tu v taki državi, ko smo mi, ali pa ko hočemo kao biti, tu se smo ne smelo dogajati. Pač tu bi moglo biti že vse poskrbljeno. Mislim, sveš, tako se misliš, da se nekaj tako, pač jaz recimo niti v Golin, s katero delamo, pač res verjamem, pač ni... Veš, da se mu mršiš, tako, pač in ono, čas je, ki mi pač govori, kaj se dogaja, proti, pač fakt to se dogaja v filmih, ali pa ti v neki Ameriki, ali pa nekem, ja. Pač si misliš, ne vem, Iranu, ali pa ne vem, kaj si pač predstavljaš, ampak je pač znotraj nas in to je... Jaz sem pa gledal eno familijo, ko res vidiš, da starši pač enostavno niso sposobni niti osnovnih stvari otrokom zagotoviti, ne vem, ali zaradi kakršnihkoli težav. Pač kaj se mi zdi, da je mogla država, ok, tako ne gre več naprej, mi vas bomo zdaj zrihteli, ja. Ker očitno ne gre, ne, kar tako je pač. Mene je zanimivo, koliko, pač, kaj to se doskrat v socialne probleme, oziroma do občine, tudi ful odvisno, ja. Ne. Ker ene občine se, ja, občine se, poskrbijo, ja. Se zrihta, veš, maj enega, ki je glavno. Kaj do občine ali CSD-jo po enotah? No. Kar dosti je v do občine, ja. Oziroma od teh občinskih delovcev, ko oni vejo ja. Za primere, a ne, in mene vedno razkuri, ko vidim, da je nek primer, ki je tako že 10 let prepozno. Mm. In veš, da so se mimo furali ljudje in niso nič naredili. Mm. Vem, da, mi smo imeli en primer, ko sem jaz bil otrok. On je bil en možak, ker je stanoval na pol podrti bajti. In noben je nič naredil in ena ženska se najdla, je to dala na takrat tednika, dnevnik, neka revija. Mislim, ne revija, uno, ki je bil bobovnik vodeno. Aha, nek tednik imamo. Ali misliš Janko Šporar? Ne, ne. Je? Ja. Ne, mislim, da je Bobovnik. Bobovnik je delo odmeva, ne? Odmeva, ampak prej, ja, ni delo prej tudi ono skupaj tednik ali nekaj tednik. Nekaj je bilo nekaj, pač da, vedno se jedno pomagali. Ja, ja, ja. In se tega dali in je dobil. A veš, se kar nekaj zrihta, ne, ker je bil, se zrihta, ja, ker, ja. Ker se da, veš, vse ljudje stopi skup, ampak ne moreš pa pokr naenkrat vseh problemov rešivati. Ja, sem veš, kako tu spet v bistvu simptome zdravaš. Ne? Zdaj, ti si jedno zamenil okna, zato ker sam ta izvor, da ima on taka okna nekje drugje. Ne? Mm. Zdaj, ta okna so ok, ja. dokler bo je ok. In ko bo šla v kurac, ali pa bo šla nekaj drugega. Mm. Pač meni se zdi, da bi država bolj mogla razmišljati, kako ja. Rešiti tu, da do teh stvari ne prihaja. Ne? Ko drugač dobra dela, lahko delamo vsak dan in pomoč ne bomo nikoli. Veš v lajfu, mislim, da tudi tega ne prihaja itak, pač je to socialno slabo verjetno zastavljen marsikatera stvar v naši državi, ne? Ampak pač se zgodi, ne vem, pač recimo čist primer, se zakreditira ona, se zakreditira on, ima ta 3 otroke, sicer čist situirana družina, se odloče, bomo pač postavili bajto in se njemu recimo nekaj zgodi, ne? Ja. Ona zgubi službo, recimo, a veš, in si tako je pač nastaneš v neki situaciji, ki je tako pač ne moreš predvideti. Ampak tle mora, kot prvo, tle ja. Mora okoliš pomagati. Oni, ta prva linija ja. Je tle familija, vas ali občino, pač okoliš, pa da se gre pol naprej. Ko mene res me čas preseneti, kako se eni, kako stane iz sami, až, da se na njega ja. Ne more zanesti. Grde je to videti. Ko vidiš te primere, jaz sem nekaj znanič neke maje. Neka akcija zdaj za eno familijo, ki ima enega sina, bajta čist pač star, 200 let stara bajta. Yeah. In zbira in je tak... To je... Pop je že najbolj star čez, ne vem, 15 nekaj tako. Ne, on živi že celo življenje v tema in noben... No, to je cel sistem zatajil, da noben yeah. osnovni šoli ni upazil, noben socialni delavc. Kaj sem imel enkrat socialni delavc, ki smo imeli en problem stari, ki je prišel tega, da smo ugotovili, da en možakar ni imel dokumentu in ni dobivo zaradi tega pa kaže teh prispev, mislim pač, pomoči, denar, ne pomoči. Vse, kar bi mogli narediti, je to, da bi ga pelala na dokumente delati. In mi smo zvedeli za to, ki je bil lačen. In potem smo ga začeli sprašovati, ki nikoli ni bil lačen, če hodaj pa tako pomaga pa to. In potem smo ga dobesedno me pelali, da se je to zrihtalo. Ja, a veš, ki je zatajila, ki to je ja. Od enega zaposlenega lahko odvisno, da je eden lačen, recimo. Seveda je, ja. Plus to, da ne razmišljaš, čas je bilo, da k
ki ti imaš s temo človeku pravka, on je imel naprimer takrat v trgovini, pač, tako bi rekel, kreda, ne? On je imel neke denarje, ki je bilo direktno trgovino vezano. In potem smo pri 70 letih dali kartice. On življenje ni videl kartice, ni znal denarja dvigniti. Ti ga to naučiš, je, ne moreš mu vsega denarja naenkrat dati, ki je alkoholik in bo vse zapil. In je bilo to, to je bil varnostni sistem. Ne? In je ful, ki ni, da je tuk, težko je, ampak po drugi strani pa vidiš, da včasih res za te na celi črti in jih, in jih še posebej, ki se otrovat zravno, je ja, težko gledati. Ko vidiš te zgodbe, ki jih še posebej pri vas, ko vam pišejo. Ja, mislim, se pišejo, pravim, da so vse zgodbe, ki jih dobivamo Zveza prijatelj mladine, seveda zavarovanje pač podatki, Zveza prijatelj mladine, Moste polje, zelo pomembno. In recimo, leta se je bila ena zgodba, mislim, eno pismico, pač ene punčke, ki je fucking enkrat v lajfu jedla puding. In se ful spomne tega okusa pač pudinga in pač si želi, da bi pač si lahko večkrat kupili puding. In tako enkrat v življenju jedla puding, kaj je taka banalnost. On te pol dela domišljija, veš, domišljija zabava za revne. Ne, dober stavk, ampak ja, ne, mislim, je res, da si včasih zapomneš nekaj, ki je bilo dobro, samo zato, ki je manjkala, ne? Ja, ampak, ja, pa ena vam je pisala, kao, da se nič ne želi, da želi sam avokado, ki je čula, da je zdrav za sestrco. Ja, da je zdrav za sestrco. Ja, je, tak, tiste, ja, veš, grozni, to je, stari. Ne, ne. To si mi še povedal. In pol, da še kupiš avokado in ga itek zmeni en gnil zravno, to pisniš. Bedno je en gnil, ja, prav, to je pa... to ni... Kaj s tem avokadom? Plus, da stane 4 evra na kost. Ja, ful, da, mislim, ja. Imaš dve variante, ne dozorjen, pa ga odpereš, pa je sam pršek noter, oziroma tri. Ja. Imaš one tavilke, ki nikoli ni zrel, razen, ki je gnil. Imaš pa nekaj dozorjen in je od dveh vedno en gnil, ponavadi. In imaš vojne v Mehiki zaradi tega. Ja. Slišala, pa ful tudi za naravo kot tako, oziroma za zemljo kot planet ni dobra, ta masovna. Ja, voda, ja, vode ful črpa. Počrpa, ja, ne. Avokado sam. Tudi ne slače se biti hipster, ne. Drevo, ja. Ja. Vse pa to... Bergant. Če bi... Če bi... jaz jem dejansko dosti avokada. Pa dejansko goji avokado doma, ne. Ja, to to. Dejansko ga imam. Ampak kaj gledaš kot hipster, stari? Ja, veste kaj? Ker? Kaj imam frizure čisto v Malori. Sam za to. Ja, ne se redu se... Ne, nisem. Ta kapa je varnostni sistem, no? Tako da Zveza prijateljev družine mi lahko tudi še eno kapo zrihta. Ne, ampak mami sem za to gr. Redor. Mil bi, sorry, ker ne moraš svijeti mojih popolnih ne, lah, sredo. Ker niste tako urejene kot tvoje. Ja, veš kaj, suhi šampon. To je. Suhi šampon. Kaj pa to pomeni? To je pa šampon, ki si ga sada špricaš, pa še razčešeš in je kakor za en dan, da, mislim, drži, da, kada si lase glih uprav. Na to se zafrkavaš? Na majke ti. A? Pa to imaš že v demu za 2 evra. Ne, se verjam, da mrski obstaja, ampak to tudi obstaja. Ja. In kaj to je vprah, ja. Ali pač je to šprej? Ja, šprej, ja. Ja, ampak je uno razpršilo ali je kot lak? Kot šprej, kot lak ga našpricaš in potem razčešeš. Ne. Wow, in ti uporabljaš? Ja. Če bih rekel. Ena, zakaj se potem ne suširaš, rajš? Zato, ker moramo imeti vodo za njegove avokadote. To je res, ja. Res. Ja, pa iz žurke direkt delati ne moraš tako nekaj mesto suširati. Ne. Suhi šampon, rešitev. A se ga zdaj ti njega pogledal, če ima kako vprašanje? A, ne, jaz sem se sam predstavljal, da si on suh šampon, ker se mi, vem, da obstaja, ampak ga ja. Ne dojavim. Vse stvari, ki jih ded ne mogli prodati. Ja. Ena izmed teh je suh šampon. Ja, meni je res smešan, ko zdaj sem testiral šampone, ker sem hotel najdeti neko kombinacijo, ki bi mi ugajala. Ker sem ful vesel, kadar imam, kadar tako potipam in mi je cool občutek. Ja. Ko če imam mesno ali kaj, veš, ko pojemo, ja. Mi gre na živce, ne? In pol sem ful nekaj testiral, zdaj sem dubil nekaj in mi je kao okej. Okay. In sem prav gledal, in valjda moraš kupiti nekaj ženska, ker tisto vse v nulo. Ker pri moških je v 6:1, razumeš, da res ženske po vse posebej, ne, gel posebej, šampon posebej. No vidiš, da imaš te debate z moškem. Maš, ja, mislim, mi smo ful na easy. Jaz kupim kolodont, ki je v akciji, ki kupim za pol leta, zastopiš, mislim, res, nabavim cel kovček kolodonta. Tako da mi, pač, te gledaj, šampon kupim ekstra, poleg unga, ki je 2 v 1, no. Ja. To je že pa to. Kremice uporabljaš? Kremice uporabljam, ja. Tu začneš po 30-tam, ali? Jaz sem že prej, jaz sem imel ful suhe kože. Sem zdaj ugotovil, leta sem rabil, leta. No, povej več. Da sem ugotovil, až po zimi imam tle, sem mi, pač, začelo vedno srbeti, pa suho kože sem topil. Vse sem probal. Vse. Sam vazelin navaden. Gor. Narejen. Si mogel malo niže namazati, ne? Veš, kaj je bilo? Kaplet mi je začel.
Pa ti je začel od tleka plače. Ja, ja, to veš, koga je bilo, da mi je obe noge. E pa je bil za določen del telesa namenjen. Ne, mi nič ne obsojamo. Sploh ni važno. Ne, ja. Sam, to je edina stvar, ki mi je dejansko pomagala, ker sem imel pa tek, da me tuk se bi, in tekle se mi. Ja. To je, ki staratuješ pa, ja. Hidriraš se, ne, ne, ki vse za avokade gre voda. Ja. Ne. Ampak ja, je bilo, tiste se pogrunta, ampak res mi imamo kot 5 produktov vsega skup. Pa zvesti smo po moje dosti bolj zvesti znamki. Zvesti znankam. Mm. Ja, ko nekaj pogruntaš, če dela, dela. Če dela, dela. Ne rabim mnogo probati. Mm. Ja, jaz vem, da ona krema, ni ve, veš, ko ona modra stara, so pol menjali pač grafično podobo, mesec in pol, ne. So dali nazaj staro, ko pač folk je bil na manj leče, tu je. Ja, se res je. Pač, zakaj bi menjavo. Pa ni, pa, kaj veš, res, če deluje, deluje. To je tudi posod, isto kot avto. Sam, a veš, če deluje, deluje, ok, v redu, sam, a veš, kaj pa, če je lahko boljš? A ne bo, bo Anja, ne te ne razočaramo, ne bo boljš. Ne bo boljš. Ja, lej, časi se v življenju tako izkaže, da je nekaj deluje, ampak pol gotoviš pisa, kaj če pa to boljš, ne. To je, in lahko je pri kremah isto, lega njega, kako testirati šampone. Zdaj, ker sem porabil unga kopriva in breza, in potem sem gotovo, da obstaja še kamilca in sem bil, what? Ja. In potem sem začel te 3 mikset, ker med sabo, da vidim, kaj rata. Vidiš, ampak en ti ni bil dovolj, ne? Ne, veš, kaj je fora, da tu so itak, to je najboljši produkt, po mojem, ker ga naredi ta firma. Embalaža pustim, ampak mi je top, brezčasna. Mislim, embalaža je meni super, zato meni, ki med, vidiš, kaj veš, da mora kar je produkt ne, dober. Ne, ja. Uporabljaš v mrsi, katera na mene. Tako. In, mikrofon, ne? Recimo, ja. Za nastope. Ja. In, ampak ti meni ful suši je, res ful suši, ja. In lešišče in lese. In je, se mi je zdelo, da mi je sam začasno bilo v redu, na dolgi rok se mi zdi, da bi me preč poškodovalo. In se nabo neki konit, ker je kar agresiven, po mojem. Ja. In se nabo nekaj manj agresivnega, ergo, ko sem se sklopil z tega, sem mogel zdaj odkrivati vse novo. In to je kar naporno. Ker včasih kupiš se zadovoljen in pol nisem več najdel tega izga. Ja. In včasih kupim v Italiji in pol ni ista embalaža, zato ker je drugačno tržišče in je isti šampon v drugačni embalaži, razumeš? Je, kar zatevno to za... Ja, kar stresen life, je. Ja. Ja. Pa dejansko sem pazil zadnje 2 leti, da, ker ko si mulc, razumeš, ti ne rabiš nobenih krem, nič ne rabiš. Mislim, vse deluje. Pol zdaj kar moraš nekaj skrbeti zase, ne. To, ja, to mi je novo, ne. Vidim, ker se starejša, tu že ve stane. Ja, ja. Je kar čudno občutek, ko veš, da ki se zbudiš, mrš kremo na sebe, da ti kadar gaš, boš imel krvavo. Samo še res lepo kožo, no. Ha. Veš, kaj je tudi fora, da je pol zakriva tole. Ja, le, dobro. Ampak, ne, jaz sem malo namazal, kadar gaš mi. Itak imam že podočnake, ful velike. Mene najboljš, ker smo kadarkoli, smo karkoli snemali, pa da me je kdo mogel namazati, je bilo tako, ful imaš podočnake. Vem, od osnovne šole jih imam, ni to, da nisem spal, čeprav tudi nisem. Ampak jih imam, pa to je to. Ampak kož imam pa res tak suho, da lahko res vžigalce potegne drugače. Noj, si daj to naredil. Sem ja... Prispol snan, ko sad tako... In lese za kuru. Ne, jaz imam, kar se les tiče, imam, hvala Bogu, sreče. Jih imam tudi na hrbtu in rite. Ode, fence. Zaraščene skupi. Ne verjame, pa pokaž. Ne, ni to radio ena. Ja, sem rej, sem pa, sem se grunil, da če bi boj, kadarkoli mogli lese tle presediti stari v zimi z hrbta pa od spode, ni problem. A tukaj imaš? Ja, se kasmat, kam medved. A, da nehe. Ej, jaz sem blizu Postojnske jame, to je moja familija, očitno nek zander ta... Blizu Postojnske jame, v Lučah. A? Kako blizu Postojnske jame? Ja, imajo predor, ne? Ne Postojnske, kaj se je nekaj Postojnske? Ja. Klebenče jame. To pa je. Ja, lej, če živiš med medvedi, se te mora medved bat. Tako. Ja, prilagojeni na razmere in na nevarno. Jaz mu samo pokažem tepih pa reče, ok, grem naprej. Se moram se zut, rečem. Ej, Anja, veš, kaj sem te hotel vprašati? Ah, kurac, čas se nam je iztekl. Vidiš, papeč, vedno prepozno. Ja, tako je, lej, kaj češ. Noč. Fajn, ne? Fajn. Ja. Lepo. Aha, kle smo. Ne, kar povej. Kaj, a ješ dukore? Ne. Komod delamo, kar hočemo. Bi rada še kar kul povedla. Recimo, dej tle lahko poveš za 2 leta, če bi te vatli čez milijon dobi. Tle gleda dovolj ljudi, ki ima ignar, veš.
Sploh si ne upaš reči. Po lastni vesti vedno. Ja, po lastnih zmožnostih. Dejte, kaj ne vzamet kredita, to ja. Pomagate. Še prej pa subscribe-te, prosim, Nio 2, pa imate te PayPal-a pa to. Imamo PayPal, no, ja. No, dejte nakazati. Imamo tudi majice. Ker zdaj je ful enega dnarja šlo za te šampone od papiča, ne? Pa očitno, koliko glede na frizuro bo to iskanje še trajalo. Ja, dejansko. Da, dejte mi pomagati tudi na sveti v bistvu, ne? Ja, da ne mogoče, bom ja. Zapravljal dnarja. A ja, pa ne pozabiti pošiljati pisem. Točno. Točno. Ne, ti si v bistvu zdaj tudi influencerka, ne? Zakaj? A nisi? Pač ne vem, no. Je, ne bi ta skromnost, no. Ne, pa nisem skromna, pač verjetno neko število, ko nabijaš si influencer, ne, sem... Uh-huh. Recimo Rošker je bil. Kaj? In pol je dal gesle nekomu. Ja, no, dobro. Ne, čeprav zdaj je že skoraj na 50, ne? Ja, ja, sem se videl, ja. Ja, skoda, ja. To je tudi... A je povedal, kaj smo napisali? Kaj? On je, kaj, kak je on zgubil? On je zgubil geslo, njemu so zablokirali račun, ne? Je dobil pač mail od, kukar od Instagrama, nekdo te je pač prijavil zaradi tega, ker pač objavlja skozi te joške, pa ne vem kaj vse, ne? In je pač čigave? Od žensk, recimo, pač ne vem, te neke videje, ki so pač kukar sporni, pač folk je itak omejen časih, ne? Aha. In je dobil, in so mu za dva dni blokirali, in on je tako, okej, okay, sicer bo že on to pove to zgodbo, ampak pa je dobil on dejansko kukar uraden mail z Instagrama, ne na Instagram, ampak prav na svoj mail. In je pisal Instagram.org? Ja, in pač prav, da so ga prijavili, da je pač kao dva dneva kukar pač si zablokiran, pač poteklo, da naj se pač zava oni te zablokirajo in ti že prej pošle ta mail? Potem ti so, wow, ja. Wow, ja. To so res organizirani. Zakaj? A to se zabavaš? Ne, mislim, ne, da te greš narediti ta skem. Ja, res... so, ker recimo ostali, ki so dobili, pa in nobenega denarja niso zahtevali, ne, od njega. On je sam zgubil pač vse, ker pri temu timu Koresu, ne, so pač hoteli denar, ne vem, plači to pa to pa to, pa ti vrnemo pač te followeri ali karkoli, valjda rekel, da ne, ne. Ampak temu pa nič, nobenega grožnja ali pa maila ali pa... Sam tako... nekdo se je navil Čoroškarja. Ja, ja, no, in se mu je dalo s tem ukvarjati, ja. Stari, eden IT-ovc je bil eni firmi, stelja, ja. Pa tak, ja, dejmo, ne more, more. IT-ovc na čakanju. Na čakanju, niti ne na čakanju, sam da... ne more jeti, v 6 ura sem naredil to, ker bi mogli v 8, dejmo tega Roškarja, ne moramo pisati. No, ja, ja, zgleda, kada je bilo tik, ja, ja. No, ampak glavno se bori naprej. Dobro. Ja, neč, pa dejmo se res posloviti, Papič bo še kaj povedal naši gosti. Ne, ne, jaz sem okej, okay, hvala. Vedno rad, da se družim s tabo. Hvala, ki si prišel, da sem v drugo poslovili, ampak še bolj sladko. Hvala res, ki si prišel se vzirati sajt. Selim, zares nijem kaj delati, ko neč ni odprto. To je res, pa je. Sem šli na morje, le. Kdaj? Ko bo sonce, ne, itak zvuči, če bi bilo odprto. Pač poslovne priložnosti na Hrvaško. A, zako, ne, dobro. Me tri v kopalkeh, evo to. To je to. Bomo naredila printe. Gremo reklamirati Femiče. Femiče na Hrvaškem. Ena delne ženske kopalke ti bomo naredili. Okay. Femič, ja. Anja. Kaj že? Dej me po Femi, ne vem. Ja. In bomo šli to delati na Hrvaško. Ja, okej. Okay. Na vsaki strani bo friso denga od naja. Coconut. In bomo... O, to pa je delo, na. Časti dopust, no. Okej, okay. Yeah. Thanks. Okej, okay, hvala. Hvala. Čau. Čau. Femiči, barara, si bili, barara, Femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Na črno, na črno delamo, na črno, na črno, na črno delamo. 22. marca ob 8. uri ti se v dnevno sobo sam parfur. Jaz si papi na rdeči listi, požerjavci dol po pisti. Mal bo črga, mal bo rosta, ko so velo dom pa na jugo sta. Na črno, na črno, na črno delamo. Na črno.